Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Moj današnji gost je profesor dr. Saša Zagorc. Pozdravljen. Prihajamo v področje prava. Vi ste predstojnik katedre za ustavno pravo na Pravni fakulteti v Ljubljani. In zdaj, v bistvu cela ta poklicna vaša pot je vezana na nek način na to ustavno pravo. Čeprav diploma je bila iz davčnih tajnosti, magisterij je bil ustavnopravni, doktorat pa župani poslanci, torej ta nezdružljivost teh dveh funkcij, zaradi katerega doktorata ste si nakopali veliko zamer. Ja, recimo, da je, najprej, da popravim, nisem več predstojnik katedre, ker smo zamenjali, to niti ni prava. Potem pa je treba na internetu spremeniti. Ja, mislim, da drugi piše na spletni strani, več ni, je popravljeno. Je pa to bolj kot ne birokratska funkcija, nima nobene dodane vrednosti. Sliši se pa seveda boljše, kot pa, da si zgolj član katedre. Kar se pa tiče mojega izobraževanja, res sem delal praviloma stvari, ki so bile, po mojem mnenju, aktualne za prihodnost. Torej, sem nekako poskušal slutiti, kaj bi lahko bilo relevantno in nezdružljivost funkcija se mi je zdela v nek način sicer tehnično enostavna tema, ampak je imela veliki politični naboj in kar se je res kasneje izkazalo v večjih primerih. En je bil že takoj kmalo po mojem doktoratu, ta silna dilema poslanec, župan, a je to dopustno, a je to tudi politično, ekonomsko, pa sicer modro za razvoj Slovenije. In moja teza je bila več čas, da seveda to je popolnoma zgrešeno z konceptom neke slovenske identitete, suverenosti, ljudstva kot celote. Ampak po eni strani imate prav, ko to pravite, po drugi strani se pa cel čas bojimo tega emonocentrizma in je ta korak, ko so župani morali ven iz parlamenta, vendarle ujačal ta ljubljansko moč v parlamentu. To je seveda večjo vprašanje se pojavlja. Gotovo ni črno-bela slika. Ne? Mi tu iz kota tako vidimo stvari. Ampak emonocentrizem je proces, ki ni vezan zgolj odvisno od tega vprašanja, je mnogo bolj kompleksen in gotovo je škodljiv. Jaz kot prebivalec Ljubljane opažam seveda, da že dnevne migracije iz cele Slovenije proti Ljubljani so škodljiv pojav. Tudi to, da se iz prometnega vidika, tudi iz vidika samega kvalitete življenja, te, ki se vozijo, to je katastrofa. Ne? Mobilnost, ki smo jo tako čestili. 3-4 ure na dan porabijo za to, da pridejo na delovno mesto. Ne? Mobilnost, ki smo jo tako čestili, Slovenija je res zelo mobilna. Ne? Bila enostavno, zdaj ni več tako samoumevno. Pa seveda škodi, predvsem ta emonocentrizem škodi v tako manjem begu možganov, ne, torej najbolj sposobni gredo študirati v Ljubljano, gredo študirati Maribor, nekateri že tudi tujino in seveda to je praviloma enosmerna pot za okolje, kot je Prekmurje. Najboljši se ne vračajo. Težko se vračajo. Ja, dobijo je seveda več možnosti v tujini ali pa tudi v večjih mestih, ampak problem je tudi to, ker na sistemski ravni določenih možnosti vrnitve ravno zaradi emocentrizma ni. Ideja pokrajin je gotovo stvar, ki je dobra, pri tem pa poudarjam, da nisem nujno prepričan, da so trenutno predlagane rešitve pravilne. Zdaj, niste rekli najboljše, ampak samo, če so, ali so pravilne ali niso. To je že ena izmed tem, ki bodo dejansko. Jaz mislim, da ni veliko razlike med pogajanji s Hrvaško pa ustvarjanjem pokrajin v Sloveniji, kar se težavnosti tiče. Ja, seveda, glede, če vzamemo še v obzir slovenski značaj, ne, torej, da se notranje relativno težko dogovarjamo, ko je ogromno interesov. Ko je interes jasen, smo zelo se povežemo, homogeni, ne, vedno podarjamo element plebiscita. Ampak, ko pa imamo takšne zadeve, ko je ogromno različnih lokalnih interesov, smo pa izrazito nesposobni preseči te okvire, težko se najdejo kompromisi in hkrati se tudi ne posluša, po mojem mnenju, tistih, ki imajo malce bolj poglobljeno znanje o nekaterih zadevah, ravno pri pokrajinah. Zdaj greva k pokrajinam. Mariborska univerza stoji za to osnovno idejo, kako naj bi zdaj izgledali nove pokrajine.
potem si pa privoči vse to na našem koncu, da Ljutomer iztrga iz teh štirih upravnih enot in ga priključuje ptujski neki zgodbi. To ne paše ne ptujčanom, ne ljutomerčanom. Tudi v Sloveniji, po mojem mnenju, ja, ni v redu. Pravim, no, tu se je, potem vidi, da je nekdo malo na pamet risal. To... Ja. No, tukaj pri tem predlogu, jaz sem zraven formalno, malce sem se distanciral, ker pot pa metoda tega sprejemanja, tega paketa zakonov, po mojem mnenju, ni v redu in seveda nočem biti, da mi kakorkoli pripisujejo, neko prispevek točno k tem predlogu. Jasno je, že pri Pomurju se vidi, da je koncept konceptualno zgrešen, ker razbija linijo ob reki Muri. Mislim, da so vodotoki ravno in upravljanje z vodotoki pomembna celota in pomembni gradnik pokrajinske identitete. Zgodovinsko jo imamo na že. Točka, ne? Na katero se lahko nasloniš, ko delaš karkoli. No, da še zdaj za moje sokrajane iz Radgone povem, najprej je bila celo ideja, da bi bivšo občino Radgona, to je tako občina Apače, Gornja Radgona in Sveti Jurij ob Šavnici, da bi pravzaprav priključili k neki drugi. Čekaj, še Radnici so tudi. Ja, to je tudi Radnici, seveda še Radnici. Vse bi lahko, ja. No, ampak, da bi tudi to priključili, pravzaprav bolj vezali na Lenart, pa to okolje, pa Mariborsko okolje, ki deloma drži. Ne? Sej je, da Radgona je pravzaprav nekako dosti na meji. Dosti ljudi hodi z Radgona v Maribor, tako, ja. Šolo. Nekateri hodijo v Soboto, ja. V Avstrijo, nekateri tudi bolj na prliški del. Ne? In to se vidi tudi po navijačih. Ne? Eni so za Muro, eni so za Maribor. Ne? Tako, ampak je zgodovinsko gledano, pa tudi zaradi reke Murje, ne? Je, identiteta Pomurja je prisotna. Ne? Midva zdaj malo prekinjiva, ker ta tema, o kateri se bomo pogovarjali, kar se prava tiče, je dosti suhoparna za povprečnega gledalca, čeprav so ene točke, o katerih se bomo pogovarjali, ki bodo kar zanimale ljudi. Greva k Sašu Zagorcu, malemu Radgončanu, ki je od tot odjadral v svet in tudi sodi med beg možganov, tako kot ste jih prej opisovali, zaradi emonocentrizma. Kot rečeno, Radgončan ste, dva sta sestro, oče je dolgoletni, legendarni ravnatelj osnovne šole Radgona. Povedal mi je, da vam ni bilo všeč. Vi ste še hodili v osmi razred, ko je on postal ravnatelj. In to vam sploh ni pasalo. Ja, že mama je učila tam. Ja. Dejansko je eno leto smo bili tako, da smo celotna družina je takrat šla v šolo. Ne? Vsak v svoji vlogi. Ne? Sestra Nuša je bila četrti ali peti razred, jaz sem bil osmi, mama je učila, oče je bil ravnatelj, ravno prvo leto takrat je prišel. Problem je seveda za nekoga, ki je v osmem razredu, to je star 14 let, izraziti puberteti, ne, željan dokazovanja, ne, hkrati pa ima neprestano supervizijo, kontrolo, informacije, ki bi morale biti... A ne protekcija, bolj kontrola. Kontrola, ne, to je občutek, da nisem mogel karkoli naredi, sem nekaj vrste bil potem tudi samo cenzuri, ne? Neke neumnosti, karkoli sem delal, so takoj prišle na všesa očetu. Ne? In to gotovo za nekoga ni v redu, ampak ne, to govorim, da je najhujše leto, to načrtno pretiravam, ampak hočem povedati, da gotovo mi ta vidik ni bil všeč. Ne? Gotovo bi se lahko bolj razvijal. Imel sem pa tudi težave zaradi tega. Ne? Torej, bolj zaradi tipične slovenske zavisti, Ja, ki si rekli, ja, on ima pa zato, ker je. Privilegiran, kar ne drži, oziroma vsaj jaz nikoli nisem tega želel. Mama vas je učila? Mama me nikoli ne učila. To je dobro, to je še najslabše verjetno. Ampak ne? Je bilo nekaj drugega. Jaz sem, ko je bilo to testiranje, ki je podlaga, potem tudi bilo za Cojzovo štipendijo, so dvomili v moj uspeh. Da bi jaz bil vnaprej pripravljen pa seznanjen s tem, kaj je... Ja, predobro sem odgovarjal. Ne? Potem sem moral ponavljati, ker je ponižujoče pravzaprav. Z današnjega vidika bi morali pravzaprav se... A to, prav to se je zgodilo? Ja, prav ponavljati sem moral. To imam v spominu. In potem še, ker je bilo pa kontrolirano potem, da res ni bilo možno, da bi kdorkoli posegel vmes, ne, od mojih bližnjih, sem ponovno dobil iste rezultate, ampak deloma bi lahko to vedeli, ker jaz sem imel ogromno priznan stekmovanj, tako iz matematike, kemije in fizike. Zdaj pojdiva k tisti zgodbi, v peti razred ste hodili, ko ste zboleli. Četrti.
Četrti. In potem pa del petega, ja, sem tudi tako, tako daleč, da ste v bistvu na onkološkem inštitutu pristali in ste se tudi šolali privatno, v bistvu, tisto, kjer peti razred ste končali z izpiti. Bilo je tako, mene je začel boleti, čisto kot otroka, zdaj sem četrtem razredu, že na koncu četrtega razreda, kar je pomenilo, da ni več toliko vplivalo na študijski proces četrtem razredu, potem pa sem imel zelo dolgotrajno kemoterapijo, tudi operiran sem bil pred tem, zelo dolgo so rabili za diagnozo, jaz sem predvsem v mestnem času kar precej shiral, zadeva ni bila tako nedožna. Ja, to je tisto rokomet, potem pa športa nič, ne? Bole, seveda, pravzaprav popolno mirovanje, imunski sistem je bil bolj kot ne porušen. Je pa res, ne, da je že takrat bila situacija z zdravljenjem rakavih obolenj otrok zelo napredna. Tukaj se moram zelo zahvaliti. Mogoče včasih pozabljam nekatere zgodovinske dosežke zelo naprednih ljudi. Tukaj bom izredno omenil Berto Jereb, profesorco, znano profesorco. Moš je bil minister, ne? Tako je, ja. Je bil minister eni prvih vlad v Sloveniji. Ona je iz izkušnje in stojina in je bila ena najbolj prodornih ravno na tukaj otroški in onkologiji. In jaz nisem bil še krat na onkološkem inštitutu, ker ga še ni bilo. Ampak sem bil, vsaj ne v tej novi stavbi, ampak sem bil še na pediatrični kliniki, na hematološkem oddelku. Proces je bil zelo naporen. Kemoterapije te kar izčrpajo. No. Marsikdo ve, ki je dal to skozi. Je pa pri otrocih je lažje. Ne. Jaz privoščim ljudem, ki tega ne vejo seveda, in nikoli ne bodo zvedeli. Seveda, gotovo, to je prvost, ampak seveda, je pa preživetje v osnovi zdaj okrog 80%, še vedno pa 20% smrtnost. Ostali ste povezani z sotrpini, ja, iz mladosti in tudi zdaj pomagate tistim, ki zdaj otrokom, ki zbolevajo za rakom. To je ustanova Mali Vitez. Tako je. Prej se zmotil, sem rekel Mali Vitez. Mali Vitez. Vse so nek način. Ja, to je pravzaprav ideja spet Berte Jereb, ki ima izrazito vizijo. Ne. To je, gospa je še zdaj že je kar krepko v letih, ampak še vedno zelo aktivna. Mora biti blizu 90. Ja, jaz mislim, da je ravno 90 nekaj tam, ja, ampak zelo aktivna. Ne. Sem prebral pred leti, ene 3 leta nazaj sem prebral, da je rekla, da je malce zmanjšala svojo delovno aktivnost in da v petek več ne hodi v službo. Mislim, službo, ona je upokojena, ampak si vikend malo podaljša. No in je tudi ustanovila, je ugotovila, da so praviloma zaradi umankanja šolskega dela otrok, vključitve v svojo skupnost in sicer posledic zdravljenja, ki so lahko pri določenih rakih obljenih zelo vidne, recimo rak na možganih ali pa določene raki, kjer je treba tudi upraviti amputacijo in tako naprej, ali pa na hrbtenici, kjer je motorika slabša, je ugotovila, da je treba seveda spremljati te posameznike. Že pozdravljene. Pozdravljene. Ne? Sej, no, bolezni ni več, ostaje pa posledice zdravljenja in posledice bolezni. In je ustanovila pravzaprav tudi psihosocialno pomoč in to se izvaja preko ustanove, kjer se preko druženja in pogovorov seveda ustvarja neko zaupanje, krepi se samozavest in omogoča se tudi tistim, ki imajo malo več socialnih težav, določene športne ali pa počitniške aktivnosti, kar se mi zdi izjemen projekt. Doktor Zagorc, imate stik z njimi. A se mi ne zdi, da so ljudje, ki so v otroštvu take bolezni prebolili, na nek način večji borci? Ja, gotovo nekaj je, ne, na tem. Ali pa saj imajo zelo težko izkušnjo tega procesa in seveda določene stvari mora biti bolj cenimo. Tako. Zdaj pa tista zgodba, znali ste vse države po glavno mesto na pamet v osnovni šoli? Je bilo prej, jaz sem še pred osnovno šolo. Jaz sem bil obseden tako z enim atlasom, še stari jugoslovanski je bil. Pravzaprav je bil že takrat dosti zastarel, ravno zaradi procesov dekolonizacije. A potem več niso valale vse države. Jaz, recimo noter, so bile države Zgornja Volta, ki je zdaj Burkina Faso in podobne, še vedno Južna Rodezija in tako naprej. Ne? Ampak to sem imel takrat. Ne? Zdaj imamo vse na internetu, 1, 2, 3, ugotoviš. Ta igra je še zmeraj hobi? Ja, zdaj bi mogel pri določenih malce razmisliti, te pacifiške države, to, ki so mini države, atoli, pred tem bi imel malce težav, pa hkrati veliko krat se zgodi,
ko kakšen lokalni diktator seveda spremeni ime glavnega mesta ali pa ime države, ne, ali pa tako naprej. Ne. Zdaj mislim, Kazahstan je pred kratkim spet spremenil, potem Burma, ne, ki je zdaj zdaj se opremevala, ne, kako je Mjanmar, ne? Tako, to je že nekaj časa. Ampak to je glavno mesto, to ne, prej Ranguna, zdaj Yangon in tako naprej. Ne, to kaže, kako radoveden človek ste bili, pa po svoje tudi čudak. Ja. Ker to je postalo prav obsesija. Ne, da... Ja, dobro, čudak, gotovo, nek način, ne tipično, ker ne loti se vsak do tašnjem sve, da nekaj obsesivno se lotiš. Mm-hmm. Ampak imamo, seveda, jaz mislim, da Slovenci smo izrazito iznajdljivi ljudje in tisto, kar delamo, zelo radi delamo. Ne. To je, imate neverjetne strokovnjake na svojih področjih. Ne. Glede na to, kolikšno imamo ekonomsko bazo za tem, pa relativno, mi ne moremo blazno velikih projektov izpeljati, zato ker nimamo... teh temeljnih, znanstvenih, raziskovalnih projektov. Tako, zelo težko, ampak kjer pa je zelo vredo. Ne? Zelo veliko mera inovativnosti je in to se pozna. Tudi posebno takšnih zadev, lesarstvo in tako naprej. Ne govorim zgolj o teh znanstvenih zadevah. No, ko ste končali osnovno šolo, ste šli na Soboško gimnazijo. No, to je moj glavni stik pravzaprav s Prekmurjem. Ja. Ta 4 leta, kjer sem se imel zelo lepo, res. Moram povedati, da je glede formacije mene bolj kot socialnega bitja. Ne. Jaz sem pred tem ogromno vlagal v to tehnično znanje, naroslovno, matematiko. Ja, vsi so mislili, da boste v tem ostali, ne, pa ste prišli v pravo študirati. Ja, ampak sem že vedel pred tem, že v osnovni šoli, da me pravo zelo mika. Bolj ko ne več čas srednje šole sem tudi vedel, da me bolj pravo zanima. Edino dilemo sem pravzaprav imel takrat, ko sem mogel izbrati 3 odločitve, kam bi šel. Kaj, kaj bi druga, kaj bi tretja. Kaj bi druga, tretja. In pol sem šel na novinarstvo, ampak me je zelo hitro tist informativni dan na FDV me ni toliko prepričal. Ja, tako da sem pol kar ostal pri tisti izbir, ki je bila pravzaprav trivialna. Meni je bila všeč ena ameriška nadaljevanka, L.A. Law, tam še v 80-ih letih. Pa tudi drugi razlik bil, da sem pa spremljal delo enega družinskega prijatelja, odvetnika, zdaj je upokojen iz Radgone. In se mi je zelo zanimivo, kako dela, tudi način argumentiranja in tako naprej. In mi je očitno, vidite, kako lahko neki majhen dogodek ali pa neki proces, ko ga otrok spremlja, potem ima posledice za kasnije življenje. Se lobira, pa potem se potem vpliva na nekaj odživljenje. Tudi dosti krat samo dober profesor v srednji šoli lahko bistveno vpliva na odločitev človeka, kaj bo v življenju počel. Dobro, pa v gimnaziji, kaj ste razen, da ste v šolo hodili, prvi ste lahko lomparije delali tako kot vsi drugi, ker več ni bil nad oče. Drži, ja. Tega nadjaza ni bilo tako blizu, ja. Zame je bil 18 km stran v Radgoni. Sveda to je pomenilo za me več druženja, ne? Torej spostavljanje neke identitete. Bilo je obdobje, kjer sem izrazito me zanimala glasba. Jaz sem poslušal takrat metal, ne? Takrat je bil torej, od roka naprej. Ne? Proces, ki se je začel... Glasbeno, moja sprememba je bila pravzaprav kasneje na fakulteti, ne, postopno zanimanje za jazz in tako naprej in druge stile glasbe. Sam ne igram nobenega, torej sam poslušam, nobenega inštrumenta ne poznam. In pravzaprav je, pa pri tem je druženje, no, torej, da sem najdel ekipo ljudi, ki so bili izrazito enostavni, sproščeni, smo se zelo fajn imeli. Kdaj ste spet padli nazaj v šport? Ker so rekli, v rani mladosti ste rokomet trenirali, ampak je bolezen potem svoje naredila. Kdaj ste potem spet toliko energije dobili, da ste lahko se... Ne, sve sem tako, jaz sem tako že v 5. razredu potem želel, sve sem tudi igral, ja. Potem še rokomet. Sam dejansko bilo zaradi bolezni fizična, jaz sem tako nagnjen bil kot zelo astenik, torej suh, ne, postava je bila fizične moči, nisem toliko imel tudi zaradi bolezni. Ampak sem vedno igral, ne? Torej motorično izviram iz družine, ki je športno se ukvarjala, zlasti mama. Tako da sem jaz vedno igral. Nikoli nisem potem karkoli resnega treniral, da bi ogromno vlagal tole. Sem potem, pa rekreativno, mali nogomet.
to pa je bila zdaj, obsesija. K nogometni reprezentanci, oziroma nogometni zvezi, kot pravnik ste prišli zato, ker igrate nogomet ali je bil kak drug motiv? Vezni člen je bil pravzaprav upokojeni predsednik državne volilne komisije, bivši vrhovni sodnik Tone Frantar. On je bil odkoliko v že v Jugoslaviji visoko rangiran nogometni funkcionar, potem pa seveda tudi eden od teh treh, ki so ugradili nogometno zvezo Slovenije po osamosvojitvi, Rudi Zavrl kot dolgoletni predsednik in dva podpredsednika. En je bil Franta, drugi je pa sedanji sodnik sodišča Evropske unije, Marko Ilješič, profesor z fakultete. In je pravzaprav Tone Frantar nekako začutil, da mene zelo veliko nogomet zanima in je rekel, kaj pa če bi ti bil član ene komisije, potem sem postal predsednik te komisije za predpise in kasneje še druge zadeve. Trenutno sem imam pa celo eno nalogo na UEFI, sem v legal committee, torej v pravnem delu. A to je zdaj lovke Aleksandra Čeferina, on si svoje ljudi namešča okoli po UEFI. Ni, deloma je seveda povezano s tem, zato ker je bil on prej član te komisije, kot predsednik ne more biti in je so potem iskali nekoga iz Slovenije, da nadomesti. To se mi zdi, da... Nekako zgleda, da ste pravniki kar uporabni v raznih dejavnostih. Marsi kdo nima rad pravnikov. Ne? Tako se, ne vem, zakaj lahko, bi jih imel rad. Včasih pride prav. Ne? Zlasti tisti, ki so šibki, vedo, da jim lahko pravo pomaga. Tisti, ki močan, ne rabi pravo. Zdaj, ko so pri nogometu, pa nogometni zvezi, zdaj, vsi, ki delate v zvezi, ste spet doživeli neuspeh, nismo se uvrstili. Vi ste med krivci za to, da je Mura dvakrat bila vržena iz prve slovenske lige, nikdar izpadla. Vedno zaradi... Športni rezultati res ni nikoli izpadla. Ja. Krivci seveda nismo, ne? Krivci je kriva sama Mura, ne? Torej vodstvo Mure in poslovni model, ki so ga uveljavljali, ki je bil nevzdržen. Hkrati tudi si niso pravčasno priznali, da imajo težave. Kar je škoda. Ne? Jaz mislim, jaz vsi vedo, da v osnovi, če že za kater klub, nekako mi je pri srcu, mi je Mura. Ne? Torej, čeprav že dolgo let živim v Ljubljani, bo Mura tisti moj klub. Pa nisem noben poseben navijač, ampak tako nekako vedno pogledam, kako igra, pa tako naprej. Problem je, ne? Torej, nogometna zveza ne gleda uspehi zgolj skozi reprezentanco. Sveda je za javnost to najpomembneje, je pomeni veliko priznanje, da smo se trikrat v manj kot 30 letih, okrog 25 letih, odkar smo sploh v teh ciklusih uvrstili na prvenstva. Recimo Škotska, ki ima proračun vsaj 10-krat ali pa še več kot Beči. Slovenija, je nazadnje se uvrstila leta 98 in so se nazadnje zdaj v Ženevi peljal z generalnim sekretarjem Škotske Premier lige. Ne? Človek, ki upravlja z res več desetinami milijoni evrov oziroma funtov, ne, je da veliko priznanje Sloveniji, da smo se toliko krat, kar je pomeni seveda za nas, da se ne bomo vedno vrstili. Vprašanje je seveda, ali ob igralskem potencialu, ki ga imamo, dosegamo nadpoprečne rezultate ali podpoprečne rezultate. Ne? Tukaj so mnenja deljena z sedanjo ekipo. Individualno imamo zelo dobre igralce, ampak očitno... Kar mi dva oba vidiva je, slovenska liga taka kot je, ne? Ni bog ve kvalitetna. Mislim, da je kar ob tem, da pa je zelo velik poudarek na tujcih. Celo tujcih, ki ne spada v Evropsko unijo, tako da je tudi to moment, ki moti. Ampak ti tujci ne morejo igrati za reprezentanco slovensko. Ne? Se pravi, da na koncu pridemo samo do teh igralcev, ki igrajo zunaj. Jaz bi tako rekel, da prvi slovenska liga je dosega nadpoprečne rezultate, kar se tiče kvalitete igre. Moče smo malce preveč kritični, seveda, ker če gledaš tekmo Barcelona, Real, tam je takšna selekcija, seveda, da tudi tekma potem pa vzdušje se ne more primerjati s tem, ampak po mojem mnenju delo, celotna struktura dela z mladimi in potem stopanje teh igralcev v članske ekipe je v Sloveniji v redu in tudi delo trenerjev je na visokem nivoju. Primerjalno z drugimi okolji v bližini
smo zelo dobri. Tudi glede na finančni kapital, ki je za tem. Zdaj, problem tukaj je, ki jo prav strokovni trenerski krogi pravi, je, da imamo relativno oslabljen prehod tisti, ki so v mladinskih krogih zelo dobri v člansko ekipo. Torej, da se klubi prve lige preveč zanašajo na izkušene, utrjene igralce, ki imajo že nekaj več izkušenj, ampak ni pa nujno, da imajo takšen potencial, kot bi lahko domeli. In se potem ti mladi, tako, in se lahko izgubijo ali pa odidejo. Tako, da, jasno, tudi ravno tu se vidi ta težava z tem, da potem prije vprašanje teh dvojne karijere, bodo šli v karijero, recimo izobraževalno karijero, potem pa poslovno karijero ali šport in dostikrat pri komu prevlada prvi vidik, strogi profesionalizem, ker je nogomet je postal gladiatorski šport po obsegu ur energije, ki jo moraš vložiti za ohranjanje najboljše kondicije, tehnične pripravljenosti, taktične zrelosti in je zaradi tega seveda težko je usklajevati dve zgodbi hkrati. So izjeme, recimo moj študent je bil Anton Žlogar, ne? Tonči, ne? Seveda je tudi končal. Je končal, ja. On je celo prvi letnik, marsikdo pade prvi letnik, ravno zaradi rimskega prava pa drugih zahtevnejših predmetov, je on kar v prvem naredil. Polje kasneje malce je ustavil to dinamiko, ampak je v zelo korektnem roku končal tudi pravno fakulteto. Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 23 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo več kot 2 milijona klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij, ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in pomurci aktivno so ustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 18 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Časi se spreminjajo. Ljubezen ostaja. Radenska povezuje srca že 150 let. Nikoli nisi res sam, ob tvoji sem strani, tudi ko me ne iščeš. Nikoli nisi res sam. Vse je lažje, ko ti nekdo priskoči na pomoč. Nikoli sami. Zavarovalnica Sava. Dr. Saša Zagorc, vrniva se v kruto življenje, vsakdanje. Gotovo si niste predstavljali pravzaprav, to se pozneje zgodilo, da boste pravnik, ki ne bo kot oni v LA sedel v razpravni dvorani, bravure, one govorne,
kazal, tisto, kar vsi občudujemo, ne? Ker kolikokrat sem se jaz srečal s sodiščem tu pri nas, je to, Bog pomaga proti tistemu. Da ste začeli najprej z davki, potem z... predsednik republike. Ja, predsednik republike, pa pooblastila pa tak naprej. Potem ustavno sodišče. Torej, ni nikjer tistega prava, kot si ga navadni občani zamišljamo, da je to pravo. Ne? Ja, pravzaprav moj cilj ni bil, da bi ostal na fakulteti. Jaz sem še bil na sodišču, sem opravljal pri pravništvu, sem tudi kasneje vendarle naredil ta pravniški državni izpit. Ampak takrat se je enkrat ponudila možnost za mladega raziskovalca na fakulteti. En kolega mi je omenil, da je razpis dan, pa sem se prijavil, no, pa sem bil pol izbran. Bolje pa tako vedno bilo nek splet na ključi, da sem kar ostal na fakulteti, ker kot mladi raziskovalec načeloma nimaš zagotovljene službe. Potem pa je bil prosto mesto za asistenta, potem sem pa tako dosti počasi napredoval. Zdaj sem pa že med starejšimi na fakulteti. No, ta področja delovanja, s katerimi se vi ukvarjate, so zmeraj povezana s politiko na nek način. Ustavno pravo je najbolj povezano s politiko. Slovenci imajo en pregovor, dva pravnika, tri pravna mnenja. Ja. To je en rek, ki se zelo lepo sliši. Mislim, da je zelo kratek jedrnat, je pa popolnoma napačen. Hoče povedati, da pravniki meštrajo. To je nekako zadnje stališče in da so zelo prilagodljivi pri podajanju stališč. Moje mnenje je, da vsaj v teh klasičnih sporih je že jasno, da če se dve stranki krijata, da ima sta oni dve različni stališči. Ne? Torej, pravnik je zgolj tisti, ki praviloma veliko krat v besedi ta konflikt, torej, nekaj pravni jezik. Ne? Seveda, ne? Torej, že štartovna stranka različna mnenja. Prideva, potem do tega, da pravzaprav ni tisto, kar so zmeraj rekli, pravo je egzaktna znanost. Ni. Ne. Seveda, pravo je družbena veda. Poskuša v čim večji možni meri slediti načelom logike, notranje zakonitosti, konsistentnosti. To je pomembno, eno pomembnejših pravnih načel, katerega se jaz kar v veliki meri držim, torej, da ne odločate arbitrarno. Je pa še vedno to socialna znanost in temelji na nekem družbenem dogovoru, ne? Ampak potem, ko je nek pravni red sestavljen, pa naj sledi določenim pravilom logike, pravilnega sklepanja na podlagi dejanskega stanja se aplicira neko pravno pravilo in se upravi sklep, izda se sodba in tako naprej. Ampak ljudje pogosto razmišljajo, da je pravica tistih, ki imajo, višja od pravice onih, ki nimajo. Veliko konkretnih zgodb je, ne bova jih zdaj naštevala, ker bi bilo nekorektno do ljudi, ki ni tu, ki to dokazujejo. Dve stvari je tukaj povedala. Prva je generalna ocena. Ljudje morajo imeti zaupanje v pravni sistem, ker je pomembno, da ga imajo. Ne? Druga stvar tukaj, ki povem na generalni ravni, je pravo je nadomestek za to, da se ljudje očitno sami ne vedo zmeniti med sabo. Ne? Torej, da prihaja do spora, da pride do prevlade enega nad drugim in zato potem pravo vstopi v ta sistem. Ne? Torej, pravo ni nekaj, kar bi si ljudje vedno primarno želeli. To je nek sekundarni način reševanja sporov. V konkretnem primeru pa to, ta razlikovanje je deloma drži. Nekdo, ki ima več finančnih sredstev, si bo lahko zagotovil boljšo pravno pomoč in bo tudi poskušal preko zagotavljanja očitkov na sprotni strani, da ni spoštovala procesnih pravil, seveda, da zaradi tega tudi odločitev, ki je bila na koncu sprejeta, ni bila pravilna in tako naprej. Ne? In na ta način se da potem, v bistvu po principu, raje 100 krivih oprostiš, kot enega nedolžnega obsodiš, se dosti krat zmažejo tisti, za katere smo vsi pripričani, da to je, ni prav. Tako je. Poanta tukaj, ki jo pozabljam, je seveda to, da si želimo države, da seveda deluje zakonito. In je pomembno, ker ti država seveda lahko, tudi državni aparat lahko zlorablja svoj aparat in terjamo od države, da zakonito deluje, da lahko seveda nekomu drugemu posamezniku očita, da deluje nezakonito in ga zato kaznuje. In mislim, da je to pomemben vidik tukaj, ki ga v tej zgodbi pozabljamo. In treba biti zelo
tenkočuten tukaj. Ne? Torej, procesna zakonitost ima svojo težo. Ne? Poskuša namreč izničiti arbitrarnost države. In imamo, če pogledamo, mi najbolj nevralgične točke slovenske zgodovine, ne? Se ne ukvarjamo z vsebinsko pravičnostjo, ker tukaj je v tem zelo mene deljena. Kar pa ne bomo lahko povedali, da so bile vse ključne odločitve v zgodovini, ki so povezane bile s pravom procesno nepravične. Ne? Torej, povojne usmrtitve brez postopkov, brez pravnih podlag, brez pritožbe, možnosti pritožbe, z pristranskimi sodniki. Brez dokazov, brez vsega. To je izrazito nepošteno. Ne? Torej, pa se lahko mi seveda govorimo, da je bil nekdo izdajalec naroda, da je kolaboriral, tako naprej, ampak tudi vsaka oseba ne, si je zaslužil. Ampak kaj si zdaj mi s tem začnemo? Ja. To mi razložite. No, potem naslednja zgodba so seveda izbrisani tudi. Ne? Ista zgodba, jaz ne? Sem toliko star kot vaš oče. Ja. Pa sem daleč po tistem obdobju rojen. Ja. Kaj si zdaj ta generacija, 70 let, več kot 70 let potem, kaj si nazaj s tem začnemo? Vsebinsko nekaj veliko, razen, da se naučimo iz napak svojih dedov. Ampak delamo zaradi tega še večje napake. Ne, govorim proces, vsej, hočem reči, zdaj imamo vsaj potem postopek, ne, vsaki pravici naj ima nek pošten, možnost poštenega postopka. Ne. Ta zgodba okoli ustavnega sodišča in njegovih pristojnosti. V nekaj primerih zadnjih let se je zgodilo, da je ustavno sodišče razveljavilo zakone, ki jih je sprejel parlament. Zdaj, odvisno od tega, kdo je bil v večini takrat v parlamentu, je bilo tudi, kako je potem parlament sprejel to kazen, ki mu jo je naložilo ustavno sodišče. Če so bili eni, jaz ne bom zdaj govoril, ne levi, ne desni, eni, so drugi govorili, glej, ustavno sodišče je nad vsem in vi morate to spoštovati. Če so bili drugi, so se tideli, obratno pa so kar hoteli nekak izničiti te stvari. Okay. Jaz sem ustavno sodnico, Etelko Korpič Horvat, vprašal, pa še danes nisem zadovoljen z odgovorom, ki mi ga je dala, zato ga vam ponavljam. Kako lahko pride do tega, da ustavno sodišče sploh odloča o tem, ali bomo imeli referendum o družinskem zakoniku, ki je urejal nekatere pravice istospolnih partnerjev? Ja, kar se tiče generalno, ne, to je ta očitek o konsistentnosti politike do pravnih institucij je dokaj očitno vsakemu tudi laiku, da politika ni ravno konsistentna v odnosu do institucij, ki so praviloma bolj zadržane in se ne more same braniti pred takšnimi očitki, zato ker bi s tem razkrile neko odvisnost ali pa pristranskost. Ne? In zato je treba biti pri napadih na sodne institucije za te nek bolj odmerjen. Ne, da je to zdaj pravno zahtevano tako, ampak to je moje osebno mnenje. Ampak kdo je tisti, ki to lahko ustavi? To je vprašanje kulture. Ne? To ni, tudi zanašanje na pravo, da lahko s pravnimi predpisi to rešiš, ni. To je vprašanje izobraževanja, vzgoje, dobrih zgledov, in dojemanje spoštovanja. V Sloveniji ravno ta ogromno politike vidite, da poskuša ustvariti sliko, kot je črno-belo. Ne? Drugega pravzaprav dajemo velikokrat v nič in nasprotna stran prvega daje velikokrat nič. Pa vemo, da morajo sodelovati, da gre za včasih dokaj enostavna vprašanja razreševanja nekih družbenih, socialnih, okoljskih problemov. Ne rabimo več čas govoriti, da ima samo eden prav, drugi pa nima nič prav. Ne, gre iskanje dialoškega razreševanja teh problemov. Če se vrneva na ustavno sodišče. Ustavno sodišče je v zadevi referendum moralo odločiti, zato ker je pač so pravne podlage, da se preveri, ali je dopustno o vprašanjih, ki posegajo na področje odprave kršitev človekovih pravic, te mora odločiti ustavno sodišče, ne, ali je takšen referendum dopusten ali ne. V tem primeru je odločilo, da je dopusten referendum, to je moje osebno mnenje, ne, je zadeva, vsaj kar se tiče obrazložitve, zelo šibka. Ne, torej, ustavno sodišče je tukaj sprejelo neko razlago, ki je, malce bi rekel, preuranjena. Da je dalo v zelo en pomemben podarek, da ni šlo v tem zakonu samo za odpravo teh posledic. Tudi druge stvari urejal. Tudi druge stvari urejal. Ampak še vedno je
Ne, nekako se mi zdi, da je premalo teže dalo vprašanju, da gre za, da smo vendarle v določenem delu kot voljivci odločali o nečem, kar sploh ne bi smelo biti na referendumu. Doktor Zagorc, rekli ste, da moramo biti občutljivi takrat, ko se pogovarjamo o teh inštitucijah, od katerih pričakujemo, da so pač tisti na kupu gnoja, kjer se dva petelina dobita, da naredijo red. Ampak tudi te inštitucije morajo paziti, da se ne pase cela Slovenija na njihovih medsebojnih strahah. Zdaj smo imeli ta zadnji primer tožarjenja, pravzaprav takega vaškega tožarjenja med sodnikoma ustavnima Accettom in Jakličem. Drži, to sta pravzaprav oba sodnika moje generacije. Ne? Pogoj za, da postaneš član, je seveda minimalni pogoj je 40 let starosti. Seveda je to vprašanje, ali je že izpolnjevanje minimalnih pogojev dovolj. Seveda rabiš strokovno znanje, rabiš tudi seveda pa določeno mero zrelosti, premišljenosti, zmožnosti strateškega odločanja, spoštovanja do ostalih sodnikov, do institucij in tako naprej. In je treba seveda premisliti, ali sedanji postopki v polni meri zagotovijo kot rezultat osebe, ki so temu primerne. Lahko seveda so nekateri bolj sposobni, nekateri manj, ampak so neki minimalni standardi takšnega, recimo v narekovajih idealnega ustavnega sodnika, vendarle lahko obstajajo, čeprav niso zapisani. Ta situacija seveda je malce je problematična, zato ker je prvič preusmerila pozornost iz sebinske odločitve ustavnega sodišča, ki je pomembna za razumevanje seveda vloge institucij v izrednih razmerah, ki se nanaša lahko na množične migracije, lahko se pa na kaj drugega. In kakšno vlogo ima zakonodajalec pred tem. Druga stvar je pa seveda ta, ta mini zgodba, ne, ki je potem so v mediji s pridom izkoristili. Morate vedeti, da mene kot strokovnjaka za migracije niso vprašali, kaj menite vsebinski v tej odločitvi. Celo en novinar me je že zjutraj takoj klical in rekel, ja, sej, veste, je bila odločitev, ampak me to ne zanima. Zanima me ta dodatek v ločenem mnenju enega od sodnikov. Ne, se vidi, da je preusmeritev pozornosti bila opredeljena. No in moja teza je, seveda, da seveda je pomembno zagotavljanje neodvisnosti in nepristranskosti posameznega sodnika na sodišču in seveda, da tudi sodniki morajo pri postopkih izločenja biti pošteni in tako naprej. Ampak kakršnikoli sklep, kaj se v resnici na sodišču dogajalo, ker odločajo in kamera, kot se reče latinsko, torej brez prisotnosti javnosti, ne vemo. Torej, vse, kar lahko delam sklepe, je na podlagi nekih predvidevanj ali pa informacij, ki so dostopne. Ne? Recimo, in se mi zdi, da vsi ti politiki, ki seveda stopajo v bran enemu ali drugemu, ali pa novinari, ki stopajo v bran enemu drugemu in celo jih malikujejo, seveda delajo preuranjene sklepe. Kar pomeni, da iz njih izvira predvsem izrazita pristranskost, pač navija za tistega, ki jim je politično bližje. Moje mnenje, to je z vidika plemenske logike povsem v redu, z vidika poštenosti, nekega razmisleka, pa seveda ni. Kot profesor prava, ste se dobro počutili, ko ste dojeli, da bo dolgotrajna saga o Patrijah pa Janezu Janši, zaradi katerih je bil pravnomočno obsojen nekajkrat, pa potem nikoli oproščen, ker je ustavno sodišče poseglo vmes in so se roki zastarali in tako naprej. Mislite, da je dobro to za, za slovensko pravo, za pravno državo, da se tako konča ta zgodba? Ta primer je gotovo močno determiniral politične silnice. Ne? Torej, ni zgolj pravni primer, je več kot to, modno iskrenje. Ne? Torej, je zelo seveda posegal je na nevralgično točko katerekoli družbe. Ne? Torej, ali obstaja korupcija in ali obstaja pravni sistem in politični sistem, ki pri primeru potencialno in domnevno zaznanih koruptivnih dejanj ima dovolj imunskega sistema, da takšno ravnanje kaznuje ali pa saj popolnoma minimizira in nekako izloči iz političnega in družbenega življenja tiste, ki so na sistemske ravni potencialno seveda so ljudi kaznive dejanja. Zdaj, tukaj imamo tudi seveda potem vprašanje prava. Ne? Torej,
domneva nedolžnosti velja, veljajo seveda standardi procesnih pravic, ki je. In to je ustavno sodišče po mnenju povsem korektno odločilo, kot je. Seveda se moramo vprašati, kaj je delal državni tožilec in tudi seveda sodniki na prvi stopnji, ali so res polni meri uspeli dokazati ali pa ponuditi dokaze, ki naj bi se zgodili. Druga stvar je pa seveda politični vidik te zgodbe. Jaz sem samo zgolj ustavno pravnega povedal. Ne. Jaz mislim, da so voljivci, ne, ki niso niti vešči prava, imajo pa nekako dober občutek za to, kaj se je v resnici zgodilo, seveda temu primerno reagirali. Zdaj, nekateri ljudi bodo rekli, da so stališče voljivcev posledica medijskega pompa v eno ali drugo smer. Ampak mislim, da v celotni zgodbi se je pojavilo vprašanje, ali določenim politikam in politikom lahko v polni meri zaupamo. Niste odgovorili osnovno vprašanje. Ali je prav, da ni bilo sodbe? Sodbe zdaj... Da stvar ni do konca. Ja, sodbe bo še ena, ne, ker je vedno je, ko prije do odzema prostosti nekomu, ki je neupravičen, ali pa tudi bo še odškodninska tožba. Zdaj, tukaj se mi bolj kot državljano, ne kot profesorju prava, ne, podajalo vprašanje, ali je strateško najbolj modro, če ste politik, da tožite lastno državo. Ne. Mislim, da lahko to bumerang. Ne. Torej, ker takšen politik, ne, če ima malce tega mandelovskega sloga v sebi, bo rekel, to mi ni bistveno. Ne. Jaz grem čez to, kar se mi je dogajalo, ampak imamo odškodninsko tožbo. Ne. In bo seveda tudi Slovenija preslej plačala to. In je tudi prav, da plača, če posameznik vztraja do to, da je bila storjena krivica. Ne. To je ob predpostavki, da je torej zdaj dokončno jasno, da je takrat bila sodba narobe. Ja, ker ni bilo dokazano. Ne. Torej, mi ne govorimo o vsebinski krize. Jaz sem takrat vprašal, ne da ni bilo dokazano. Ustavno sodišče je vrnilo sodbo v sojenje v na nižjo instanco, tam je pa zastaralo. Zastaralo je zadeva zaradi poteka časa. Vedeli smo, ko je ampak zastaranje ima enako težo kot posledica, kot bi bila oprostitev. Ne? To sem hotel slišati. Torej, to je po eni gotovo pride do pravne utrditve stališča, da se nekdo šteje za nedolžnika. Ne, tako, lahko vsak posameznik meni drugače. Ne, lahko intimno meni, da njemu popolnoma jasno. Na osnovi tistega dejanja... Pravni red pa tega ni dokazal. Ga tudi več nimaš pravice pravzaprav kritizirati, govoriti, da je koruptiven in tako naprej kdorkoli. Ne. Ja, zdaj, po mojem mnenju ne smete očitati, da nekdo storil kaznivo dejanje. Lahko očitate neko kritiko, da svoboda govora je širša kot pa vprašanje kazenske odgovornosti. Dosti krat se sklicujete na medije, tu smo vsi zmedeni. Ko gledamo recimo tiste spektakularne aretacije, za katere nam je jasno, da je nekdo televizijce moral reči, takrat in takrat bomo pozvonili pri Zoranu Jankoviću in ga bomo odpeljali, potem se pa ne zgodi nič. Pa pri Zoranu Miloševiću in tako naprej. Čez dve leti ugotovimo, da ni sodnega postopka, da se nič ni zgodilo. Ampak ljudje so takrat že krivi. Po medijih so ljudje že krivi. To je skregano z osnovami vašega dela. To me relativno kar veliko moti. Torej, domneva nedolžnost je, odkrati bi posebej podaril to, kar se je omenil, ne, da očitno seveda, državne institucije ne opravljajo svojega dela popolnoma profesionalno. Torej, da tako hitro informacije bežijo ven, kaže na nespoštovanje lastnega dela. Ne, torej, da nekoga vodijo drugi vzgibi ali želja pomagati medijem ali biti del nekega, se počutiti pomemben in kar iz policije... Javni uslužbenci so zavezani spoštovanju pravnega reda Republike Slovenije, ne, in ga naj ga upravljajo ne zgolj častno, ampak tudi profesionalno. Ne, in zato so tudi plačani, relativno dobro bi jaz rekel. In to, da kar tako prihajajo do
informacije. Mediji pa seveda imajo drugi interes. Ne? In tukaj se seveda trči ta dva interesa in očitno mediji potegnejo daljši konec, bi v tej zgodbi rekel, ker dobijo informacijo, ustvarjajo neko zgodbo in posledično seveda ima to vpliv na stališče ljudi, a je nekdo kriv živ naprej. Kar je pa napačno stališče. Domneva nedolžnosti ima zgodovinsko potrjeno družbeno vrednost. Ne? Zakaj? Ker posameznikom omogoča, da imajo lastno stališče o tem, ali nekdo drugi storil kaznivo dejanje ali ne, ampak mu ohranijo možnost, da potem, ko se ugotovi, da a je bil kriv ali ne, da reče, ja, jaz nisem nekoga vnaprej obsodil. Kaj se pa naj začnemo s tistimi, ki pobegnejo pred sojenjem in se, čez, ko stvar zastara, vrnejo domov in lahko normalno živijo tukaj, ustanovijo novo podjetje, se ukvarjajo z isto dejavnostjo, tu imam zelo konkretno zgodbo. Se verjetno na isto, isto zgodbo ciljeva. Ne? Tukaj, to je mene, ta primer me je zelo zbodel. Govorim o tem, da seveda more pravo kot imunski sistem, celoten ta kazensko pravni represivni aparat, ampak tudi na drugih področjih, ne zgolj na kazensko pravo, seveda ustrezno in hitro reagirati na določene družbene pojave in tveganja. In v tem primeru je bilo očitno, da ni. Ne? Tudi imamo določbo o zastaranju izvršitve kazenske sankcije, torej pravnomočne kazenske odločbe in je zelo na kratko, kratke roki so. Ne? In absolutno nikjer se ne pošteva to, da ali je k zastaranju prispeval zgolj obdolženi, obsojeni pravzaprav, ali je bila k temu prispevala neka lenoba države ali pa nesposobnost države. Ne? Ki ne vroči. Ki ne vroči ali pa ne uspejo najde, tako naprej. Ampak tu v tem primeru je bilo očitno, da je seveda država se je trudila, ne? Je delala svoje napore, ampak zaradi skrivanja v tujini je seveda prišlo do zastaranja. Ampak tudi zakaj se ta zakon potem ne spremeni? Ne, tukaj bodo rekli, tu so pravno vprašanje, ki se tukaj pojavi, je, ali lahko za dejanja, ki so bila storjena prej, spremenimo zakon in da se uporabi že na to dejanje, ki se je v tem času zgodilo. Tukaj po meni na fakulteti imate rimsko pravo, ki je bilo napisano pred koliko tisoč leti, po eni strani, po drugi strani pa ugotavljamo, da pravzaprav nič več ne bo obstalo. Cel čas se to spreminja, ker je pač, kot ste rekli, družbena dejavnost pravo. Profesor Zagorc, koliko date na ocene študentov na spletu, ko ocenjuje posameznega profesorja? Zdaj, odvisno, imamo več ocenjevanj. Ne? Nekaj so ta javna, ki lahko vsakdo označuje, nekatera so pa interna, ki so anonimna in so, po moje, bolj merodajna, so pa fakultetne ankete, ko študenti ocenjujejo in so metodološko bolj korektna. Kar se tiče samega prava, ne, to je to, mi zelo zanimiv moment, ste rekli, ne, tisočletje prava. Ne, to je, Angleži imajo dober rek, ne, standing on the shoulders of a giant, torej da pravo pravzaprav raste, ne, na izkušnjah in odločitvah preteklih dejanj in posameznikov. In pravo se bo, po mojem mnenju, ponovno v veliki meri spreminjalo. Deloma se že začelo, je ravno zaradi silovite, ne zgolj digitalizacije v družbi in v spremembah tehničnih procesov, ampak tudi zaradi avtomatizacije. Pravo je izrazito individualiziran postopek. Ne? Medtem, ko avtomatizacija je pravzaprav nasprotje. Ne? Nasprotje ne? Tako da tukaj bo prihajalo do silnih trčenj in seveda tudi naravni procesi bodo izrazito vplivali na vlogo prava v družbi, kajti prihajalo bo do ogromnih konfliktov ali pa nekih tveganj, ki jih bo moralo družba tudi s pomočjo prava razreševati. To so seveda okoljske migracije, demografske zgodbe, torej vloga prava v socialni državi bo se morala prilagoditi. Tako da drži, pravo se spreminja. Zdaj ste odprli še dve temi, ki jih sploh nisva obdelala, to je odnosi s Hrvaško, je ena zgodba, ker mi cel čas trdimo, da zagovarjamo pravo, ampak jaz ne morem verjeti, da bi ena taka država, kot je Hrvaška, bila totalno ignorantska do prava. Ker on, tudi oni trdijo, da zagovarjajo pravo. Kako smo rekli, ne? Vsak v sporu meni, da ima pravo. Ne?
Zato je pa vedno treba nekoga, ki je zunanji, ki je v osnovi neopredeljen in ga izid nekega spora pravzaprav ne zanima. Torej nepristranski. Tu mora dajati bi jasno. Nepristranski pa izključuje v bistvu politične motive. Seveda, tako je. Kar je pa seveda v mednarodnem okolju mnogo težje. Ampak Evropska unija je ena takšna mednarodna organizacija, ki je spostavila določene pravile razreševanja sporov tudi med državami. Imamo postopke, kako lahko posameznike in države članice in tudi podjetja seveda v svoj prid uporabijo pravo Evropske unije in zato imajo tudi procesne možnosti točno to uveljaviti. In to je Slovenija storila. Ne? Torej, v želji, da dokaže... Koliko časa je takrat, ko je bila sodba izrečena? Sodba je... Arbitraža. Ja, arbitraža. Ampak to je seveda zdaj... Sodba tri leta? Tri leta. Ampak znotraj Evropske unije mislim, da imamo boljše mehanizme da se prije do uveljavitve te sodbe. Ampak to pomeni potem nov postopek, povsem nov postopek, pred novim tribunalom in tako naprej. Ja. Ampak, znotraj Evropske unije prihaja do določenih procesov, kjer določene države zaradi svoje politične usmeritve ali pa nekih globalnih dojemanj procesov niso več tako naklonjene vladavini prava v Evropski uniji. Ne? Zlasti nam takoj pade v misel naša sosedna država, Mađarska. Tukaj Mađarska in tudi Poljska. In to je eden večjih regionalnih problemov, ki se je trenutno pojavila. Ne? Kako, ali lahko zdaj... Pravzaprav večji kot ta med slovensko-hrvaški. Seveda, ja. Ampak je, si, ja. Problem je bolj kot enak. Torej, ali si pripravljen spoštovati odločitve sodišča ali ne. In seveda, da odločitve, ki jih sprejemaš v lastnem sistemu, da so skladne s pravom Evropske unije. Zdaj pa še temeljne človekove pravice in migranti, begunci, kaj že so, azilanti, karkoli že so. Ja, ja. Pa slovenski odnos, slovenske politike do te zgodbe. Kar lahko povem je, da tudi vsi tujci imajo človekove pravice, ne glede na to, kakšnem statusu so, ali so zgolj migranti, ki so zakonito, nezakonito prestopili mejo, prosilci za mednarodno zaščito, ali celo begunci, tisti, ki so res dobili status, vsi imajo človekove pravice, nima pa vsi enakega obsega človekove pravice, jasno. Nekdo, ki je nezakonito vstopil v državo, seveda je že v štartu, mora z načeloma, ima status nekoga, ki mora zapustiti državo. Ne? Zdaj, zgodbe so kompleksne, in tukaj moramo biti v osnovi, imeti pred očmi, da so to pred nami vendarle ljudje. Ne pomeni pa, da moramo biti tudi popustljivi, da bi nam nekdo drugi diktiral migracijsko politiko. Pričemer, pa tudi spet moram zavedati, da smo tako medsebojno prepleteni, da je Evropa in se sploh cel svet postal globalno soodvisen, da nimate več popolne suverenosti. Ne moramo sami se odločiti, kaj bomo počeli. Ne? Ni več. Očitno je. Tudi slovenska politika in tudi ministrstvo za notranje zadeve so vendarle malce pokleknili pod interesi Avstrije in drugih držav. Problem je kompleksen, kar hočem reči, pa je, da gotovo to, kar se v javnosti pojavlja, pa v določenih politikah, tako levih in desnih, nima pa zveze z nekim racionalnim, treznim razmislekom. Vse je na prvo žogo. Ne? To je, ker tako je vidite, ko nekdo poenostavlja zadeve, je bodite previdni. Tako bi rekel. Vsakemu poslušalcu je rekel, ko nekdo ponudi hitro rešitev, to kot hitri krediti, hitri zaslužek, tudi hitra migracijska politika ne bo dobra politika. Pa zelo prav pride pri teh dnevnih političnih kupčkanjih, kakršnekoli te rešitve. Poznate še, koncept? Še zmeraj vztrajam pri onem vprašanju, za kakšnega profesorja se imate? Ker kljub vsemu, kar smo zdaj govorili, ste predvsem profesor na fakulteti, ki študente predava jim, pa jih sprašuje, pa jih meče, pa jim daje diplome in tako naprej. Kakšen profesor? Zajeban ali ne? Zajeban. Jaz mislim, da nisem zajeban profesor. Kar se tiče samega ocenjevanja, kakor sebe ocenjujem, nisem toliko zajemal. Moče na zven zgledam, ampak nisem. Ker pa imam gotovo izrazito nadpoprečno aktivnost, je delo študenti, ki želijo delati več. To je tako preko takovanih pravnih klinik, kot tudi preko študentskih mutkor takovanj. In sicer tudi na kakšnih celovanjih, na kakšnih drugih, recimo mednarodnih razlikovalnih projektih,
zelo rad zamem tisti, ki si želijo še več, ki jim je ta osnovno znanje ni dovolj, ker so ambiciozni, ali pa imajo so tudi neko dokaj jasno izdelano vizijo, ki jaz pri svojih 20 letih nisem imel, nekateri tele mladi pa že imajo. Tako da takšne je treba spodbujati in mislim, da sem tudi skupaj z njimi lahko veliko dosegel in moram biti hvaležen, da sem imel takšno podporo med študenti. Saša Zagorc, hvala lepa. Hvala.